slovensko in evropsko himno. Komuna je pred veselo zdravnico, bratje smo zapet. Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov človeče matere. Brate vse, kar nas je, sinov človeče matere. Človeče matere, živi naj si narodi, ki krepeni dočaka dan. Svoboda! O, bratje, nikar teh zvokov, te nad vse bolj milo pesmico zapojmo in vse bolj radostno, radost. Radost od Boga nam dana, čerka ti Elizijska, tempel, kjer si nam prižgana, stopamo božanstvena. Družilča nam tvoj bogat je, pa razbil je trudni čas. Si ljudje, ljudje so bratje, če jim vidne griš obraz. Komor je na ključ je dalo, da ima prijatelja. Kdo lepo pozdravljene, drage prijateljice, lepo pozdravljeni, dragi prijatelji, ustrajnice in ustrajniki, prijatelji resnice, pravice, države, vladavine, prava in demokracije, ki je žal tudi, tudi danes v Sloveniji še vedno ni. Danes mineva že 173. dan, odkar je Janez Janša v krivičnem, protizakonitem in protiustavnem zaporu. Vendar pa nas ta teden, v katerega smo že vstopili, v katerega smo zakorakali na vdaja z upanjem. Jutri je dan človekovih pravic, in sicer svetovni dan človekovih pravic. Zato smo se odločili, da bomo izvedli pohod za človekove pravice in svobodo po Ljubljani. V spomin na dan človekovih pravic. V opozorilo, da so človekove pravice kršene v Sloveniji in v znak našega trdnega upanja, da bomo slej ko prej, čim prej, mi v stranih pa bi rekli takoj, živeli v državi vladavini prava. Takoj!
v državi, kjer bomo institucije lahko spoštovali, kjer se ne bomo bali sodnic in sodnikov, ampak jim bomo zaupali in kjer bomo vedeli, da živimo v državi, kjer naš glas šteje. Žal v Sloveniji, žal, tako še vedno ni. Glas ljudi na volitvah žal ne šteje. Ne šteje zato, ker poslanke in poslanci razveljavljajo ta glas. Še bolj pa ne šteje zato, ker imamo v Sloveniji navidezno demokracijo z navideznimi oblastniki. V resnici vladajo tisti, ki jih nikjer ne vidimo. Samo čutimo posledice njihove vladavine. Mi smo zato, da v Sloveniji resnično zavlada demokracija. Da bodo vladali tisti, ki bodo dobili največ glasov na volitvah. Ne pa, da vladajo lobiji iz ozadja. Vabimo vse te lobije, če so res tako močne, če mislijo, da res tako vse vedo, naj gredo na volitve in naj dobijo zaupanje ljudi. Ne pa, da se skrivajo iz volitve v takih in drugačnih preoblekah. Da obladujejo sodstvo, da diktirajo tožilstvo, kako morajo delati, da obladujejo državne inštitucije. To je treba končati. To ni država vladavine prava, to je vladavina mafije. Vladavine te mafije, ni samo to, da je nemoralna, ni samo to, da ni dobila glasov na volitvah. Glavni problem je to, da ne zna delati z denarjem, da ne zna gospodariti. Ob njihovi vladavini smo vsak dan bolj revni. Delo poštenih ljudi ne šteje, šteje delo špekulantov. Delo poštenih ljudi ne šteje, šteje delo tistih, ki se znajo sukati po vladnih in drugih uradih. Predvsem pa šteje delo tistih, ki tej državi žal nočejo nič dobrega. Kako naj sicer razumemo, da hoče kaj dobrega državi tisti, ki uničuje ključne institucije? Sodstvo je ključna inštitucija vsake države. Če sodstvo ne funkcionira, je v državi kaos, anarhija. In kdo ruši sodstvo? Kdor sodstvo diktira, kaj mora delati, kdor ne spoštuje avtonomije sodstva, ruši ugled sodstva in s tem, ko ruši ugled sodstva, ruši zaupanje vanj in s tem, ko ruši zaupanje vanj, ruši državo vladavine prava. Tega enostavno v Sloveniji ne moremo več dovoliti. Zato je tukaj odbor 2014 s svojimi predlogi za reformo slovenskega pravosodja. V odboru 2014 smo prepričani, dokler ne bo sprememb v slovenskem pravosodju, v slovenskem sodstvu in tožilstvu, nič ne pomaga, ne bo nič bolje, ne bo izhoda iz krize. To je prvi predpogoj, da v Sloveniji začne veljati pošteno delo. To je prvi predpogoj, da bodo uspešni gospodarstveniki ostali v Sloveniji. In to je tudi prvi predpogoj, da bodo mlade generacije, ki žal sedaj množično odhajajo v tujino, ostale doma. Sedaj pa dajem besedo Jožetu Tanku. Spoštovani, primer Patria se za vsemi stranskimi posledicami le počasi pomika preko pravosodne vertikale. Potrebna so bila leta in vmes se je moral zgoditi niz volitev, da je režim dopustil, da je njihov projekt dokončne eliminacije Janše iz političnega prostora in onemogočanja Slovenske demokratske stranke
preko vseh mestnih stopenj prispel do ustavnega sodišča. 6 let so pisali in dopolnjevali obtožnice in sodbe, opravljali forenzične analize in preiskave, vodili projekt interdisciplinarno, izumljali dokaze, delali konstrukte in recenzije, pa niso zmogli zapisati druge obtožbe, kot da je Janez Janša neznanega dne na neznanem kraju prejel neznano obljubo plačila na neznan komunikacijski način. To pove vse o kvaliteti njihovega dela in o trdnosti njihovih dokazov. V sodbe so zapisali kar nekaj logičnih nesmislov, kar kaže, da so bili kljub naprej določenemu cilju, izboru poti in kadrov zelo površni. A taki so. Jih je pa vedno dovolj, da lahko odločijo v skladu z naprej določenimi cilji in ne v skladu z dejstvi. Zato, da to preprečimo, tu tudi ustrajamo in tu moramo ustrajati. Sodbe morajo sloneti na dejstvih, dokumentih, nedvoumnih izjavah in dokazih. Procesi morajo potekati po predpisanih procesnih pravilih in rokih in ne smejo že vnaprej puščati nobenih dvomov, ne pri ljudeh, ne pri stroki. Toda proces proti Janši, Krkoviču in Crnkoviču ni tak. Vsakemu je jasno, da gre za politični konstrukt, ki ga potrebujejo za izvajanje negativne politične selekcije, ki dokazano škodi Sloveniji in jo po izbruhu afere Patria plačujemo z vedno višjimi davki in zadolževanjem. Zmagovalci vseh volitev po Patriji so samo nabijali davke, najemali kredite, krepili svojo bazo v javnem sektorju in s prstom kazali na Janšo. Ubirajo prav vsem isti koncept kot njihovi politični predniki v času komunizma, ko so bili za vse krivi notranji in zunanji razredni sovražniki. Samo oni, vladajoči rdeči razred, so bili nedotakljivi in vsevedni. Mečkanje in zavlačevanje z odločitvami v sodni vertikali je nedopustno, ne glede na raven. Še toliko bolj pa je to nedopustno za končno pritožbeno raven, pa ne gre to za vrhovno sodišče ali za ustavno sodišče. Obe instituciji bi lahko že pred meseci vsaj prekinili prestajanje kazni Janezu Janši in ostalim, še posebej, ker je bilo celo znotraj sodstva izraženih veliko argumentiranih dvomov v konstruirane dokaze, sodbe in obsodbe proti Janši in ostalima. Toda odločen toda odločanja potekajo počasi in odločitve so nepopolne. Nekaj rešijo, a istočasno puščajo dvome in luknje za interpretacije in samovoljo drugih državnih institucij. Primerov Janše si uprava za izvrševanje kazenskih sankcij in državni zbor čisto po svoje razlagata, kaj na primer pomeni odločitev ustavnega sodišča, da se Janezu Janši vrne mandat poslanca. Tudi kako se mu zagotavlja neoverano opravljanje funkcije poslanca in od kdaj velja, ali od neustavne in nezakonitve ugotovitve prenehanja mandata poslanca ali od datuma izdaje ustavne odločbe.
Predsednik državnega zbora Brglez pravi, da nima pravice posegati v delo drugih institucij. Da pa druge institucije posegajo v delo poslanca in državnega zbora, ga pa sploh ne moti. Da državni zbor Janezu Janši izda odločbo o ponovni zaposlitvi z dnem prejema akta ustavnega sodišča in ne z dnem neustavne in nezakonite ugotovitve prenehanja mandata, je cinizem Brgleza, Horvata in tistih, ki so v državnem zboru Janšo neustavno politično ilustrirali. Vsa ravnanja uprave za izvrševanje kazenskih sankcij in državnega zbora zavestno in načrtno potekajo v škodo Janeza Janše. Veliko politikantov sodeluje pri zlorabah kazenskega prava za obračun z razrednim sovražnikom, čeprav imajo polna usta pravne države. Eden od pomembnih ciljev te sodne farse je tudi predelava političnega prostora z izločitvijo Janše in vsaj z osamitvijo, če z izuničenjem Slovenske demokratske stranke ne bodo uspeli. Temu se z izjavami in dejanji vse bolj očitno pridružujejo tudi nekateri vidni predstavniki Nove Slovenije. Lojze Peterle. Lojze Peterle, Ljudmila Novak in nekateri mlajši pospetniki z Matejem Toninom na čelu. Najbrž računajo, da jim bodo strici, če bodo podprli krivično obsodbo Janezu Janši, dovolili pokasirati politični dobiček, zaradi česar bi Nova Slovenija lahko postala glavna sila sredine ali desne sredine. Izjave Izjave Lojzeta Peterleta in Ljudmile Novak imajo skupno poanto, da vse sodbi Patria ni konstrukt, lahko mirno prištejemo k dodatnemu spuščanju megle na ta politični proces in nedvoumno izkazujejo nekritično podpora vodstva Nove Slovenije politični sodbi in obsodbi Janše. Ne da bi Lojze Peterle ali Ljudmila Novak z enim samim stavkom povedala, kaj v tej sodbi drži, sta politično brez sramov podprla konstrukt. Podpirata krivico, podpirata lažne obtožbe, podpirata laž in krivično obsodbo. Čeprav sodbe najbrž nista niti prijela v roke, kaj žele prebrala, vesta, da ni vse konstrukt, a ne povesta niti ene zadeve iz sodbe, ki po njunem mnenju drži in ni konstrukt. Oba se imata za krščanska politika in Nova Slovenija pravi, da je krščanska stranka. Morda je bila kdaj, morda bo še kdaj, zdaj pa ni. Pravičnost in resnica sta temelja krščanstva in sta tudi temelja pravosodja. In prav pravičnost in resnica sta bili v primeru sodbe Janeza Janše grobo poteptani.
Nova Slovenija in Ljudmila Novak so z izredno podporo vladnemu arhivskemu zakonu onemogočili resno raziskovanje arhivov tajnih služb. Onemogočili odkrivanje zločinov in zločincev ter bistveno otežili dostop do resnice in dejstev. S tem ravnanjem so še dodatno dejansko in politično zaščitili povzročitelje hudih krivic, istočasno pa mnogim preprečili, da bi se jim krivice, ki so se marsikdaj končale s krutimi načrtnimi umori, popravile. Omogočili so, da so žrtve teh zavržnih dejanj še bolj ponižene in povzročitelji še bolj zavarovani in povzdignjeni, kot so bili v prejšnjem režimu. Na tak način ni možno animirati spečega krščanskega volilnega telesa. Nasprotno, sprenevedanje, potvarjanje, posploševanje in obramba najhujših kršiteljev človekovih pravic preprečuje korektno obravnavo bližnje in polpretekle zgodovine, saj je dostop do dejstev in dokazov onemogočen. Nova Slovenija omogočila, da so krivci večje žrtve kot žrtve same. Morda si Lojze Peterle in Ljudmila Novak mislita, da so nekaj pa že morali storiti, da so jim kršili človekove pravice in jih tudi kruto pobijali, tako kot sto mislila v primeru konstrukta Patria. Bi pa za konec spomnil samo še na dva kratka zapisa Marka Štrausa. Včerajšnja. V prvem pravi, citiram, potem, ko je Nova Slovenija uspela zakleniti arhive, je pripravila še zakon o prepovedi iskanja in urejanja grobišč žrtev komunizma. Udba je ukradla krščansko demokracijo. V drugem zapisu pa pravi takole. Leva četvorka je pohvalila ta NSI-jev predlog zakona. Gre za zakon, ne, o grobišči, oziroma ta, ki ga zdaj predlagajo. NSI je transmisija za lansiranje spornih komi rabot. In tem dvema izjavama ni kaj dodati. Spoštovani, potrebno je ustrajati, pravica je na naši strani in to zadušljivo termoreče stanje ne more trajati več dolgo. Svoboda Janši, svoboda Krkoviču, svoboda Crnkoviču. V zadnjih dneh smo lahko slišali, da na pravosodnem ministrstvu pripravljajo spremembe. In sicer spremembe v tožilstvu. Seveda, glede na to, da se tudi mi zanimamo za spremembe v tožilstvu, smo si takoj pogledati, kakšne so te spremembe, ki jih predlagajo. In glavna sprememba, ki jo predlagajo, je kodeks tožilske etike. Pa smo rekli, v redu, dajmo pogledati, če kje, kakšen kodeks že obstaja, pa pogledajmo, kako funkcionira. Pa res smo šli pogledati in res obstaja kodeks sodniške etike. Kodeks sodniške etike je bil sprejet 8. junija 2001. Sedaj vam ga bom prebral, ampak ne se bat, ni dolg. Prvi člen kodeksa. Kodeks sodniške etike je zapis najpomembnejših načel, po katerih se ravna vsak sodnik. Drugo poglavje, prvi in edini člen tega poglavja. Sodnik vzdržuje in varuje svojo neodvisnost
in neodvisnost sodstva in ne dovoljuje nobenih posegov, ki bi lahko ogrozili neodvisno opravljanje sodniške funkcije. Tretje poglavje in edini člen tega poglavja. Nepristranskost. Sodnik opravlja sodniško funkcijo nepristransko in pri tem ne dopušča, da bi bilo sojenje podvrženo njegovim nagnjenjem, predsodkom ali vnaprejšnjim prepričanjem, političnim, ekonomskim ali drugim interesom, njegovim zasebnim vedenjem o spornih dejstvih, javnim zahtevam ali kritikam in drugim okoliščinam, ki bi lahko vplivale na njegovo odločitev v konkretni zadevi ali ki bi lahko vzbujale vides takega neustreznega vpliva. Lepo se sliši. Četrto poglavje, edina točka četrtega poglavja, se glasi takole. Usposobljenost je naslov tega poglavja. Sodnik stalno skrbi za svojo strokovno usposobljenost. Pika. Peto poglavje in edina točka, da ne rečem edinih nekaj besed te točke, je predanost. Sodnik izkazuje predanost izvrševanju sodniške funkcije. Tako lepo povedano, da bi se lahko zjokali. Šesto poglavje in edina točka šestega poglavja je združljivost. Sodnik se vključuje v dejavnosti, ki krepijo delovanje sodstva. Zagotavljajo pravni napredek in razvoj ter prispevajo k izboljšanju pravnega sistema, če s tem ne vzbudi dvoma o njegovi nepristranskosti pri odločanju. Se pravi, greš na pravniške dneve in poslušaš Branka Masleše. To pomeni. Bravo, bravo. Sedmo poglavje, edina točka. Nezdružljivost. Sodnik uravnava svoje zasebne ali javne, plačane ali neplačane pro bono zunaj sodne dejavnosti tako, da ne prihaja v nasprotje s svojimi poklicnimi dolžnostmi ali z ugledom in dostojanstvom sodniškega poklica. Zelo lepo povedano. Tukajle pa smo lahko videli, na 24 kule bilo objavljeno, Jaguar XF, vreden okoli 70 000 evrov, nikogar drugega kot ene izmed sodnic. Andreje Sedej Grčar, na primer. Ob tem, da seveda sodniki ne razkrivajo svojega premoženskega stanja. Osma točka, diskretnost. Sodnik spoštuje načelo poklicne tajnosti glede osebnih, poslovnih in vseh drugih podatkov, za katere je izvedel pri opravljanju svoje funkcije. Ob tem se lahko samo sprašujemo, kako so lahko tako rekoč vse pomembne sodbe preznane javnosti, kot pa stranim strankam. Načelo diskretnosti jim tudi ne gre. Odnos je deveto poglavje in edini stavek v devetem poglavju na temo odnosa se glasi takole. Sodnik vzpostavlja in vzdržuje korektne in spoštljive odnose s sodelavci in z udeleženci v postopkih. To je zelo lepo pokazal Branko Masleša v enem od lokalov v Ljubljani. In deseta in s tem zadnja točka in zadnje poglavje tega kodeksa je ugled. Sodnik za osebnim zgledom varuje ugled sodstva in se v vseh svojih dejavnostih izogiba neustreznemu ravnanju ali obnašanju. Kaj lahko ugotovimo? Z vsem, kar je tukaj napisano, se lahko strinjamo. In druga ugotovitev, vse, kar je tukaj napisano, se krši. In to
od leta 2001. Kaj lahko torej svetujemo pravosodnemu ministru? Gospod minister, ne pišite kodeksa tožilske etike, ker ne bo nič drugače. Kodeksi očitno ne pomagajo. Razen, če bodo tožilci toliko bolj spoštovali svoj kodeks kot ga sodniki. Pa si to težko predstavljamo, ker imajo pravzaprav, če smo čisto pošteni, sodniki v teh svojem kodeksu zapisane najvišje etična merila in standarde. Višjih ni mogoče imeti in se težko predstavljam, da bi imeli tožilci višje. Se pravi, dragi minister, predlagamo, da za vsako od teh točk ne pišete kodeksa, ampak sankcije, kaj se bo zgodilo, če ne bo tako, kot tukaj piše. Ne potrebujemo kodeksa etike, potrebujemo kodeks odgovornosti in kodeks sankcioniranja tistih, ki te svoje odgovornosti ne spoštujejo in zlorabljajo pooblastila, ki jih imajo dane od ljudstva. Naprimer, takole bi lahko rekli, gospod minister, glejte tole oddajo, ker boste odmenili več kot od svojih svetovalcev, ki so vam svetovali kodeks. Se pravi neodvisnost. Sodnik naj bo zares neodvisen. V primeru, da se mu dokaže, da je bil odvisen, v primeru, da ustavno sodišče pokaže, da je ravnal protiustavno in nezakonito, naj se ga enkrat opozori, drugič ne odide. Enako velja za nepristranskost. Ko se bo izkazala ustavna nepristranskost, naj se zgodi enako kot v prvem primeru. Usposobljenost. Sodniki naj resnično skrbijo za usposobljenost, vendar naj se zgledujejo in naj se učijo pri pravnikih evropskega pravnega formata, ne pa balkanskega oziroma partijskega. Sodnik izkazuje predanost izvrševanju sodniške službe. Sodniki naj izkazujejo predanost izvrševanju sodniške službe s tem, da bodo sodili v razumnih rokih. Naj izkazujejo predanost sodniški službi s tem, da bodo sodili v skladu za zakon in ustavo. S tem bodo pokazali svojo največjo predanost. Združljivost in nezdružljivost. Recept za to, da bodo sodniki resnično opravljali svoje poslanstvo v skladu s tem, kar se pogovarjamo, je to, da bodo za svoje delo prvič odgovarjali. Drugič, da bomo javno vedeli, kaj delajo. In tretjič, kar se tiče nezdružljivosti, je zelo pomembno, da postane premožensko stanje sodnic in sodnikov javno. Sodniški in tožilski poklic je vsaj toliko podvržen korupcijskim tveganjem kot politični. In o finančnem stanju politikov, saj najvišjih v državi, ljudje vemo tako rekoč vse. Kaj vemo o finančnem stanju sodnic in sodnikov? Se pravi, finančno stanje sodnic in sodnikov mora postati javno. Če bo sodnica vse svoje prihranke več kot dveletnega dela namenila za Jagorja XF, ne ga ima. Vendar pa se ob tem zbuja sum, da je morda za tako drag avto dobila denar kje drugje. Ker zakaj bi dal človek 2,5 svoje plače za en drag avto? Vsi moramo še kaj živeti, menda, ne? Se pravi, sodnice in sodniki, lahko imate drage avte, privoščite si jih svojo plačo in vsak sum odpravite s tem, da boste dovolili, da bo vaše premoženje javno. Diskretnost. Sodnice in sodniki, najprej zagotovite to, da bodo stranke prve izvedele, na kaj ste jih obsodili, kako ste dosodili in tako naprej. To, da vse mediji vedo prej,
je zelo, zelo slaba, minimalna popotnica za zaupanje v vašo diskretnost. Mladina. Kako lahko izvemo v medijih, kaj bo odločeno že vnaprej? Kako lahko v medijih izvemo, kaj se nahaja v sodnem spisu? Če bi bili sodnice in sodniki diskretni, se pravi, če bi upoštevali zaupnost, to nikakor ne bi moglo priti v javnost. Zagotovite, da se ne bo javnost naslajala o branju sodnih spisov, postopkov, ki potekajo. Pa ne bo to Mladina, Dnevnik ali pa Reporter, da se ne bomo narobe razumeli. Nihče ne sme upogledati v te zadeve, dokler sodni postopek posteka. Odnos. Sodnice in sodniki, zares, imejte odnos. Bodite človeški. Razumite, da ste samo ljudje in ne delajte se bogov. Ne mislite, da imate vedno prav. In ko naredite napako, jo popravite. Zlorab pa ne delajte. Ker imamo in moramo imeti državljanke in državljani ničelno toleranco do zlorab v pravosodju. Kakšna je razlika med zlorabo in napako? Napaka se zgodi vsakemu izmed nas v našem delu. Vsak se lahko zmoti, vsak lahko nekaj narobe naredi. Če pa nekaj zlorabiš, pa veš, da si naredil narobe in to narediš zavestno. In žal smo prepričani, da je vsega tega v Sloveniji veliko preveč. In taki, ki zavestno zlorabljajo pravo, enostavno nimajo kaj delati v slovenskem pravosodju. Ugled, sodnice in sodniki, ugleda ne zahtevajte od nas. Ugled si priborite s svojim delom. In če boste delali vse to, kar smo sedaj povedali, boste imeli tudi ugled in boste imeli tudi zaupanje in bo tudi vaše delo spoštovano in ne bo toliko upravičeno kritizirano, kot je sedaj. Če pravi, dragi pravosodni minister, ne razmišljaj o tem, da bi pisal še en kodeks, po katerem ne bo nič drugače. Uveljavite zakonske in s podzakonskimi predpisi, sisteme in principe odgovornosti, ob katerih bo vsak sodnik, vsak tožilec vedel, da se mu ne splača biti pokvarjen. Sedaj pa vam in besedi Petra Pavla Krasinca. Dobro večer, dragi prijatelji. Dolgo smo že skupaj in ko so me prosili v odboru, da nastopim danes tukaj, sem razmišljal, kaj vam, kakšne misli naj podelim danes z vami. Misli starega arhivista. 50 let bo kmalo, odkar se ukvarjam s slovensko in mednarodno arhivistiko. In ko ste me povabili danes k vam, sem si najprej za uvod izbral en latinski pregovor. Quid vit agis, prodenter agas, ed resci pefinem. Karkoli delaš, delaj spametno in misli na konec. Ali vsi ti, ki prinašajo današnje zaključke, misli na konec? Vse te sodbe, vse to, kje se bo to končalo? Pri pravici, pri zmagi. Naprej! Hvala lepa. Se upravičujem, gospod doktor je imel napisane dve strani. Pa sem rekel, imam čas, da grem poslušati, kako se to naše novo ozvočenje sliši. Pa je bil tako kratek, da nisem nič slišal. Sedaj pa ljudska tribuna vicov. Besedi se je že prijavil Vili Kovačič. Ne razmišljaj še kdo, če se hoče prijaviti k besedi.
Ja. Bravo, Vili! Jaz sem mislil, da bi še malo čakal, pa se nisem ver prav. Ampak v glavnem, hotel sem povedati en vic, ampak ne bo vic, bo pa sam, bom prebral iz Poeteja, prvi odstavek, Vinkova sleta, ki nima konkurence v Sloveniji v teh zadevah. Takole začne. V državi je vse v najlepšem redu. Beri Ordnung und Disziplin. Manjkata nam samo dve stvari. Denar in malo več optimizma. Glejte, vlado imamo. Dobro. Ne smete me držati za besedo, ampak vsaka vlada, vlada po svoje. Cerareva je malo posebna, ampak simpatična. Imamo predsednika države. Spet ne me držati za besedo. Ampak vsak ima svoj stil. On drsa zato, da narod ne bi nadrsal. Pahor je sicer malo smešen, ampak zabaven. In imamo vrhovno sodno oblast. Spet ne me držati za besedo. Kot je rekel pravni mak, ne magister, mak, Rajko Pirnat. Zakone je pravno mogoče razlagati na različne načine. Zato je Janša kriv, ker svoje nedolžnosti ne zna dokazati. Če pa tega ne zna, je zločinec. In zdaj še za konec. Janša je torej kriv, ker ni nedolžen. Pokažite mi človeka pri 56-ih moškega, ki je še nedolžen. Je še kakšen kandidat za ljudsko tribuno vicev? Potem gremo pa k veliko bolj resnim, žalostnim, tragičnim stvarim. Črna kronika slovenskega pravosodja. Dosje metoda Žužka. Metod Žužek je sodeloval 25. novembra 2010 v Senatu Višjega delovnega in socialnega sodišča, kjer so kršili 14., 22. in 25. člen Ustave Republike Slovenije. Metod Žužek je bil član Senata Višjega delovnega in socialnega sodišča 25. novembra 2010, kjer so kršili 14., 22. in 25. člen Ustave Republike Slovenije. Metod Žužek je bil član Senata Višjega delovnega in socialnega sodišča 25. novembra 2010, kjer so kršili 14., 22. in 25. člen Ustave Republike Slovenije. Senatom, v katerih je sodeloval Metod Žužek, lahko rečemo, da niso spoštovali ustave. Vendar pa je ena stvar v tej zadevi zelo pomembna. Nihče izmed nas ne ve, ali je Metod Žužek sploh glasoval za kršenje ustave. Kako lahko temu rečemo? Lažna sodniška solidarnost. Zato v odboru 2014 zahtevamo, da postanejo glasovanja v senatih javna. Ni prav, da bi katerikoli sodnik odgovarjal za odločitve, s katerimi se ni strinjal. Žal pa po sedanji ureditvi je glasovanje v senatih tajno. In se ne ve, kako je glasoval posamezen sodnik, zato morajo vsi člani senata prevzeti kolektivno in osebno odgovornost za ta dejanja. Ker pa nočejo prevzeti osebne odgovornosti,
se pač ne ve, kako je kdo glasoval. In ker ne vemo, kako je kdo glasoval, se ne da nikogar poklicati na odgovornost. In imamo začaran krog neodgovornosti. V odboru 2014 zato zahtevamo, da se preseka ta začaran krog neodgovornosti v odločanju v sodnih senatih na način, da postanejo vse odločitve sodnih senatov javne. Verjamemo, da je to en pomemben korak k izboljšanju stanja v slovenskem pravosodju, k temu, da bodo sodnice in sodniki dobili obraze, da se bodo zavedali, da za svoje odločitve jamčijo za svojim imenom in obrazom. Da bodo vedeli, da ljudje poznajo te obraze in da bodo vedeli, da ljudje vejo za zlorabe in kršitve, ki jih delajo. Verjamemo, da že samo to dejstvo bi bilo velik korak k izboljšanju stanja v slovenskem pravosodju. Mi smo tukaj zato, ker se zauzemamo za izboljšanje stanja v slovenskem pravosodju in se borimo proti zlorabam, zato bomo tudi danes, tako kot vsak dan, obrnili hrbet zlorabam v slovenskem pravosodju na način, da bomo obrnili hrbet stavbi Vrhovnega sodišča za 20 sekund v popolni tišini. Hvala lepa. Na miren, kulturen, dostojanstven način smo izrazili naše nasprotovanje zlorabam v slovenskem pravosodju in našo trdno odločenost, da naredimo vse, kar je v naši moči, da bomo slovensko pravosodje lahko čim prej spoštovali, ne pa tako, kot si predstavlja Branko Maseša in nekateri njegovi pajdašice in pajdaši, da bi se ga morali bati. Sedaj pa obvestila. Jutri, kot rečeno, bo velik pohod po Ljubljani za človekove pravice in svobodo. Vabljeni, prisrčno in toplo vabljeni, čeprav bo zunaj mraz. Zagotavljamo, da vsem, ki se boste udeležili pohoda za človekove pravice in svobodo, ne bo zeblo. Vzdušje, ki ga bomo pričarali, bo lepo, prisrčno, srčno in toplo. Kljub vsemu pa se dobro oblečite in obujte. To nikoli ne škodi. Se pravi, dobimo se ob 15. uri tukaj. Se pravi, na kraju sramote, na znanem kraju. Potem bomo šli proti nacionalni javni hiši Radio Televizija Slovenija, od tam proti Državnemu zboru Republike Slovenije, od tam proti magistratu, kjer bo zasedal Forum 21. Na to pa se bomo vrnili sem na znani kraj in končali naš pohod z rednim protestom, ki pa seveda ne bo trajal eno uro. Ta teden, kot rečeno, predstavlja teden upanja. Teden upanja zato, ker je jutri dan človekovih pravic in ker imamo jutri ta naš lep dogodek pohod, na katerega res lepo povabite svoje prijatelje, znance, sorodnike, sodelavce, vse ljudi dobre volje. Hkrati pa je teden upanja tudi zato, ker se sliši po medijih, lahko berete, da ne bi ustavno sodnišče morda že tudi odločilo o zadevi v primeru Janeza Janše na ustavnem sodišču. Poglejte, jaz vam polagam na srce, ne zaupajmo preveč v medije, ne pričakujmo preveč in ne pričakujmo prehitro. Če slučajno bodo res odločali in če slučajno bodo res odločili tako, kot je zakonito in ustavno, bomo presrečni in se bomo, verjemite mi, znali odzvati. Vendar pa tega ne pričakujte, da ne bomo razočarani. Saj nam vsako razočaranje jemlje prepotrebno voljo, energijo za delo. In mi moramo delati. Mi nismo tukaj zato, da bi pričakovali
čakali in tako naprej. Mi smo tukaj zato, da delamo. In bomo delali in smo delali z vsemi močmi in bomo delali, dokler bo potrebno. Tako da poglejte, upajmo, verujoče vabi, da tudi zmolite kaj v ta namen. Da bi ustavno sodišče odločilo čim prej, morda že v tem tednu, in da bi odločilo v skladu za zakon in ustavo. Hkrati pa bodimo pripravljeni na to, da moramo delati še naprej. Ker delati bomo morali še naprej, tudi če bo Janez Janša izpuščen. Se pravi, drage prijateljice in prijatelji, jutri se lepo toplo oblečite in obujte in z veliko dobre volje vas vabim na pohod za človekove pravice in svobodo. Ciril! Seveda, da ne pozabimo, kdo še ni podpisal peticije za pravično družbo in državo, lahko to naredi vsak dan, tudi danes, tukajle, pred vhodom na Vrhovno sodišče po koncu našega shoda. Zapojmo domovini, zapojmo ji prav vsi, iz src slovenskih src naj pesem zazveni. Čas je za Slovenijo, domovino ljubljeno, pevce izpod Triglava, celi svet pozna. Zapojmo domovini, zapojmo ji prav vsi, iz src slovenskih src naj pesem zazveni. Kdor ima svečke, ne jih prinese sem na stopnišče pred Vrhovno sodišče, potem pa se mirno, kulturno, dostojanstveno razidimo in jutri ponovno srečamo. Gledalke in gledalcem televizije Top TV pa ostanite še naprej z nami na televiziji Top TV. Srečno! Thank you.